Pozdravljamo vas iz Srednje šole za farmacijo, kozmetiko in zdravstvo. Moje ime je Rok in obiskujem četrti letnik programa Kozmetični tehnik. Predstavljam vam našo šolo, pomagali pa mi bodo še trije dijaki, Sara, Maja in Jure. Naša šola je srednja strokovna šola. Na šoli se dijaki izobražujemo v štirih programih. Vsi programi trajajo 4 leta in se zaključujejo s poklicno maturo. Predmetniki vseh programov so sestavljeni iz splošno izobraževalnih predmetov, strokovnih modulov, praktičnega usposabljanja z delom in interesnih dejavnosti. Strokovni moduli obsegajo strokovne predmete, praktični pouk in vaje. Vsi programi so bolj naravoslovno obarvani, zato je pomembno, da ti predmeti kemija, biologija in fizika ne povzročajo večjih težav. Šolo trenutno obiskuje 927 dijakov, ki prihajamo iz vse Slovenije in nas povezujejo isti interesi. Vzdušje med nami je prijetno, ko potrebujete pomoč, se vedno lahko obrnete na nekoga, ki vam bo pripravljen pomagati in z malo sreče spoznate prijatelje, ki vas bodo spremljali še dolgo po končanem šolanju. Dijaki smo razdeljeni v 32 oddelkov. Pouk poteka večinoma dopoldan, začenja se ob 7:35 in traja različno dolgo. Nekaterim razredom se lahko pouk enkrat tedensko začne kasneje in traja do predvidoma 16. ure. Vsak dan imamo na urniku od 5 do 8 šolskih ur. Posebnost naše šole je, da dijaki ves čas nosimo bele halje in se probujemo v natikače. V šoli je poskrbljeno za toplo in hladno malico. Dijaki se lahko vključujemo v različne aktivnosti. Nekatere so obvezne, druge po izbiri. Imamo raznolik nabor interesnih dejavnosti, na primer likovne, kozmetične, glasbene dejavnice, delavnice sproščanja, udeležujemo se športnih tekmovanj in tekmovanj iz drugih predmetnih področij, sodelujemo v dijaškem parlamentu. Dijaki s smislom za pisanje lahko sodelujejo pri šolskem glasilu Bacil in angleškem basilu Germs. Na šoli poteka tudi raziskovalno delo za nadarjene dijake in tiste, ki ob rednem pouku želijo doseči še nekaj več. Vsako leto je organiziran 3-dnevni raziskovalni tabor, udeležujemo se tudi različnih poučnih in zanimivih ekskurzij doma in v tujini. Obiskali smo že Amsterdam, London, Pariz, Beograd, Dunaj, Istanbul, bili smo na Češkem, na Poljskem, Španiji. V Sloveniji so ekskurzije večinoma povezane s strokovnimi področji. V šolskem letu 2021 ekskurzij zaradi zdravstvene situacije žal ne načrtujemo, a upamo, da bomo lahko že v prihodnjem šolskem letu spet potovali in si nabirali nove, zanimive izkušnje. Preko projekta Erasmus Plus smo povezani s šolami na Češkem, Finskem, Španiji, Latviji, kamor dijaki in učitelji odhajamo na izmenjave. Praktično usposabljanje se v programu Farmacevtski tehnik začne v 3. letniku, v ostalih 3 programih pa že v 2. Dijaki gremo na usposabljanje k različnim delodajalcem, s katerimi sami navežemo stik. Če imamo pri tem težave, nam pomagajo profesori, ki so organizatorji praktičnega usposabljanja. Po 4 letih šolanja nas čaka še poklicna matura, ki je sestavljena iz 4 predmetov. Slovenščine, matematike ali tujega jezika, strokovnega predmeta in storitve ali izdelka. Po zaključeni poklicni maturi se lahko zaposlimo ali pa se še naprej izobražujemo. Z opravljeno poklicno maturo se lahko izobražujemo na višješolskih in večini visokošolskih strokovnih programov, na primer babištvo, zdravstvena nega, delovna terapija, fizioterapija, visoka poslovna šola, kemijska tehnologija, dizajn in številni drugi. Če poleg poklicne mature opravimo še dodatni maturitetni predmet, se lahko vpišemo tudi v mnoge univerzitetne oziroma magistrske programe, na primer farmacija, laboratorijska biomedicina, kemija, kozmetologija, biologija, ekonomija, arhitektura. Nekateri univerzitetni in enoviti magistrski programi pa za vpis zahtevajo splošno maturo, na primer medicina, psihologija, pravo. Splošno maturo lahko opravimo, če se po poklicni maturi vpišemo v enoletni maturitetni tečaj. Za sprejem na našo šolo se vsako leto prijavi veliko učencev, zato imamo pogosto omejitev vpisa. Za šolsko leto 2020-2021 so točke zapisane na prosojnici.
pozdravljeni. Sem Sara, dijakinja četrtega letnika v programu farmacevtski tehnik in vas bom na kratko popeljala skozi 4 leta šolanja na SŠFKZ. Dijaki se strokovnimi predmeti prvič srečamo v drugem letniku, kjer se poučimo o delovanju telesa in njegovih odzivih na različne dejavnike okolja, kot so bakterije in virusi, pri predmetih anatomija, mikrobiologija in genetika. Spoznamo tudi osnove metod dela v farmacevtski stroki pri predmetih laboratorijsko delo v farmaciji, analiza, oblikovanje zdravil in rastlinske droge, katerih znanje nadgradimo v tretjem in četrtem letniku. Takrat začnemo več časa preživljati v laboratorijih, kjer teoretično znanje uporabimo tudi v praksi. Pri oblikovanju zdravil se naučimo postopkov izdelave različnih farmacevtskih oblik, na primer sirupov, praškov in mazil. Pri analizi zdravil spoznamo metode identifikacije in določanja osebnosti spojin v različnih izdelkih. Pri predmetu zdravila dokazujemo lastnosti zdravilnih učinkovin, v sklopu predmeta rastlinske droge in naravne spojine pa v tretjem letniku spoznavamo zdravilne rastline, naslednje leto pa se posvečamo spojinah, ki jih te rastline vsebujejo. V četrtem letniku začnemo tudi s poznavanjem širšega pomena farmacije, ki ni strogo omejena le na zdravila in njihovo uporabo. Pri predmetu bolnišnična farmacija izvemo več o zakonodaji in organiziranosti bolnišničnih lekarn, posvečamo pa se tudi osnovam komunikacije z bolniki, svetovanju v lekarni in prepoznavanju simptomov, pri katerih moramo bolnika napotiti k zdravniku. Ja, tudi to spada pod zadolžitve farmacevtskega tehnika. Spoznamo tudi kozmetične izdelke, njihovo delovanje na koži, nekaj pa jih sami celo izdelamo. In kako veste, da je prav farmacija smer, v kateri se želite izobraževati? To je težko reči, sama pa vem, da sta me že v osnovni šoli zelo zanimali biologija in kemija, področji, ki prevladujeta v tem programu, zato pri večini strokovnih predmetov zelo uživam. Še posebej mi bodo v spominju ostale laboratorijske vaje pri mikrobiologiji in seciranje pri anatomiji, kjer sem se prvič zavedala, da sem se odločila pravilno. In še droben nasvet pred vpisom, naj vas ne bo strah prositi za pomoč. Starejši dijaki smo dragocen vir informacij, na nas se lahko kadarkoli obrnete in z veseljem bomo z vami delili svoje izkušnje in nasvete. Zdaj pa bom predstavil še program Kozmetični tehnik. Za ta program sem se odločil, ker me zanima nega kože, prepoznava različnih stanj in vrst kože, ter masaža obraza in telesa. Na šoli imamo kar veliko strokovnih predmetov. Moja najljubša sta somatologija, kjer se naučimo veliko o človeškem telesu, in kozmetični izdelki, pri katerem spoznavamo različne oblike izdelkov, njihove sestavine ter učinke na kožo. Naj povem, da imamo v programu tudi strokovne ekskurzije. Eno zanimivo smo imeli v drugem letniku. V Rogaški Slatini smo obiskali znano slovensko kozmetično podjetje Afrodita, kjer so nam pokazali najnovejše negovalne tehnike. Poleg tega smo si ogledali še tamkajšnje terme Olimia. Večino praktičnega pouka opravimo v šoli. Različne kozmetične postopke izvajamo dijaki drug na drugem in si tedensko ali po dogovoru izmenjamo vloge. Enkrat smo v vlogi kozmetika, drugič v vlogi modela, stranke. Ko vstopimo v salon, si modeli pripravijo svoje stvari, kot so brisače ali rjuhe, odvisno od samega postopka, kozmetiki pa svojo delovno opravo in pripomočke, ki jih pri postopku potrebujemo. Med praktičnim poukom nam v ozadju pogosto igra umirjena glasba. Tako se lahko stranka bolje sprosti, kozmetik pa bolje osredotoči na svoje delo. V prvem letniku pridobimo znanje kozmetične nege obraza in dnevno ličenje. Ta dva modula nadaljujemo še v drugem letniku, dodamo pa manikiro in pedikuro. Pridobljeno znanje nato v tretjem letniku utrjujemo, dodajamo še druge postopke in jih izpopolnjujemo do četrtega letnika, kjer se naučimo še masaže celega telesa. V četrtem letniku lahko izbiramo še med moduloma refleksoterapijo, consko masažo stopal in aromoterapijo, masažo z eteričnimi olji. Če bi radi delali z ljudmi, vas zanima nega, urejen videz, prijetne dišave, je program Kozmetični tehnik morda pravi za vas. Sem Maja in obiskujem tretji letnik programa Tehnik laboratorijske biomedicine. Za to smer sem se odločila, ker me je vedno zanimalo zdravstveno področje, sploh delo v laboratoriju, zelo rada pa tudi raziskujem. Poklic tehnika laboratorijske biomedicine pa vse to združuje.
Delo tehnika laboratorijske biomedicine je mirno, raziskovalno, ustvarjalno, vendar pa tudi zelo zahtevno in odgovorno. Delo je za dobro ljudi in v dobro njihovemu zdravju. Poklic zahteva veliko natančnosti, potrpežljivosti, ustrajnosti in veselja do dela z ljudmi. Tehnik laboratorijske biomedicine se mora vse življenje izpopolnjevati ter izobraževati, saj medicina stalno napreduje. Naš program ima zanimive strokovne predmete ter veliko praktičnega pouka, kjer se dijaki naučimo mnogih spretnosti, kot so odvzem krvi iz roke in prsta, izvajanje mikrobioloških testov, preiskave krvi, analiza urina, mikroskopiranje in opazovanje celic v krvi pod mikroskopom. Vse te veščine nam pridejo prav kasneje pri opravljanju poklica. Pri predmetih spoznavamo ter se učimo o različnih procesih, ki se odvijajo v človeškem telesu. Učimo se na primer o delovanju imunskega sistema, o poteku razvoja in dozorevanja celic v krvi, kako pride do vnetja v našem telesu, preiskujemo svoje lastne vzorce, kot sta kri in urin, vadimo tudi odvzem krvi iz umetne roke. V 3 letih izobraževanja sem se naučila že veliko o človeškem telesu ter ugotovila, kako je vse zelo povezano ter da so nekatere stvari, ki se vsakodnevno dogajajo v nas, zelo zanimive. Najbolj se mi zdi zanimivo, kakšni procesi se odvijajo, ko v naše telo vstopi nek tujek oziroma nam nevarna snov in se potem naš imunski sistem odziva na različne načine. V 3. letniku nas čakajo tudi zanimive ekskurzije. Ogled Nacionalnega inštituta za biologijo, ogled bolnice dr. Petra Držaja, laboratorijev UKC Maribor, bolnice Golnik, Zdravstveni dom Ljubljana in Zavoda za transfuzijsko medicino. Po vsej verjetnosti teh ekskurzij letos ne bomo izvedli. Če radi raziskujete, vas zanima delo v laboratoriju in želite pomagati bolnim ljudem, je ta program pravi za vas. Zdravo, moje ime je Jure in obiskujem 4. letnik zobotehničnega programa. Zaradi svoje ustvarjalnosti, umetniške žilice in ljubezni do praktičnega pouka se mi je zdela smer zobni tehnik najbolj ustrezna. Zdelo se mi je zelo zanimivo, da se bom naučil, kako izdelati zobne nadomestke za paciente in bom tako lahko nekomu pričaral lep nasmeh. Priznam, da sem se zelo bal sprejemnih izpitov, saj nisem vedel, kaj pričakovati. Vendar ni bilo tako hudo, kot sem si mislil. Na izpitih smo oblikovali like z različnimi materiali. Dokaj enostavno, za nekoga, ki ima ročne spretnosti in to rad počne. Bil sem uspešen. In tako sem prestopil prag šole. Zaznal sem prijetno vzdušje, tako med sošolci, kot tudi med profesorji. Z njimi dobro sodelujem. Najljubši so mi strokovni predmeti, predvsem praktičen pouk. Precej ur na teden preživimo v zobotehničnem laboratoriju. Razdeljeni smo v 3 skupine. Vsaka skupina ima svojega učitelja. To je zelo dobro, saj te učitelj ves čas spremlja. V 1. letniku so nas naučili morfologijo zob, modelirali smo jih iz voska. V 2. letniku smo začeli izdelovati že prve nadomestke in sicer prevleke in mostičke. V 3. letniku smo se naučili vse v totalni protezi. Zdaj, ko sem v 4. letniku, pa osvajam znanje o delni protezi. Posebnost v 4. letniku je, da delamo za paciente. V sklopu šole sta 2 zobni ambulanti, ki pošiljata dela tudi dijakom. Zelo mi je všeč, da šola organizira tudi različne strokovne ekskurzije. Ko določene stvari vidiš v živo, si vse lažje predstavljaš. Naprimer na ekskurziji v Interdent. Celje sem videl, kako nastajajo mavci, iz katerih so naši modeli in kako nastajajo zlitine, iz katerih ulivamo prevleke, mostičke, delne proteze. Dobljeno znanje sem lahko uporabljal pri teoriji. Najbolj atraktivni del pouka pri praksi pa je nova CAD/CAM tehnologija. Gre za tehnologijo računalniške izdelave protetičnih izdelkov. Delo poteka na virtualnem modelu, na katerem izdelek oblikujemo. Reskalni stroj pa izdelek izreska. Tudi sam sem že poskusil izdelati mostiček. Na začetku sem imel malce težav, sedaj pa sem postopek že usvojil. Moram reči, da je super. Ni mi žal, da sem se vpisal na to šolo. Vsakemu, ki ima ročne spretnosti in želi opravljati poklic, v katerem bo inovativen in ustvarjalen, svetujem, da se vpiše na našo šolo in postane zobotehnik, ustvarjalec lepih nasmehov. Zahvaljujemo se vam za vašo pozornost, želimo vam uspešne in odločne korake pri izbiri ustrezne šole.
Zgodba o prijateljstvu je taka, grenko sladka kot življenje je. Lepih je trenutko polna vsaka, lepi naj se vtisnejo v srce. Pesmi smo delili si in sanje, lepe sanje, ceste in nebo. Le prijatelji so verjeli vanje, da neko se uresničijo. Zgodba neha, slej ko prej se svet do tal podre, ko ni nam več do solzi ne do smeha, zgodba nova zopet se začne. Vsaka stvar je pač za nekaj dobra, zmeraj, nikdar ne zabrišejo sledi. Zdravuje